Dobrodošli v Šmarju pri Jelšah, kjer že od leta 1646 na bližnjem hribu stoji cerkev svetega Roka. Ker pa je nekoliko odmaknjena od središča kraja, se je 100 let pozneje tedani šmarski župnik Matej Brečer vprašal, kako bi v ta posebni biser privabil več romarjev. Vsakodnevno je ob jutranji kavi razmišljal o tej zagati. Spomnil se je Kalvarije Auštajn v Gradcu, nad katero je bil v študentskih letih tako navdušen. Imeti Kalvarijo v Šmarju bi bilo zares imenitno. A Brečer, ki je kot matematik in urar veliko pozornosti posvečal podrobnostim, si je želel še lepšo in bolj impozantno Kalvarijo. Razpored kapelic v Šmarju mora biti bolje strukturiran kot v Gradcu. Nekega dne se mu je na dvorišču šmarske župnije o pomoči božanskega navdiha v mislih izrisala podoba šmarske kalvarije. To podobo je v naslednjih letih s pomočjo pridnih rok sokrajanov in strokovnjakov umetnikov prestavil v realnost. Njegovo zadovoljstvo je bilo še večje, ko so v Šmarje začeli prihajati romari od blizu in daleč ter se navduševali nad Kalvarijo, ki je povezovala center kraja s cerkvijo svetega Roka. Matej Brečer še danes bdi nad Šmarjem. Navdušuje se ob pogledu na prenovljeno Kalvarijo in muzejem baroka. Ponosen je, da ob skrbni pomoči njegovih sokrajanov božanski navdih v Šmarju živi naprej.